Danes imamo dan odprtih vrat v enoti 1 v Šmihelu, ki smo ga združili z zaključkom delavnic v organizaciji Razvojno informacijskega centra Novo mesto, ki nam je postregel z delavnicami na različne teme, enkrat mesečno. Ob sredah so se dobivali predstavniki Razvojno informacijskega centra z našimi uporabniki iz enote 1. To so uporabniki iz mizarske delavnice, iz varstvene skupine in iz skupine tako imenovanih samorastnikov oziroma starostnikov, ki so z zanimanjem spremljali te delavnice na različne teme. Spoznavali so Rusijo, Moskvo, izdelovali so pustne maske. Potem so imeli delavnico za s plesom, s plesom do nasmeha, kot voda, kot vir življenja in različne druge teme, ki so jih res zelo intenzivno in zelo z veseljem naši varovanci spremljali in se v nje vključevali. Zato smo se odločili, da bomo letos te dneve odprtih vrat malo ločili in je ta dan odprtih vrat v Šmihelu prvi. V Bršljinu ga bomo imeli v juniju, bivalne enote in enota Trebnje pa bojo dneve odprtih vrat imeli v septembru. Tako da danes smo se odločili, da bomo v 2 urah imeli še zadnjo delavnico, zaključek, ki se bo končal z peko palačink v prvem nadstropju v skupini samorastnikov. Zelo sem vesela, da ste prišli tudi iz Trebnjega in iz Bršljina. Pa nekaj mamice tudi tukaj zraven, kar me tudi zelo veseli, da ste prišli. Upajmo, da bo še kdo prišel iz Iga, pa iz osnovne šole, ki smo jih povabili. Sicer moramo pa začeti, ker imate omejen čas, ne, verjetno, ne. Upajmo, da boste vsi uživali, ne. Na teh delavnicah smo spoznavali nove dežele. Sodelavci iz RICA so nam ob vsakem srečanju pripravili pač predstavitev ene izmed dežel. Hkrati smo spoznavali tudi njihove posebnosti in tako potem na podlagi pridobljenih informacij naredili tudi vsakokrat neko ustvarjalno delavnico. Sanja.